Pozdravljeni. V današnjem prispevku bom spregovoril o pravi ikoni motošporta, ne samo Formule 1. In čeprav se bo marsikomu zdelo ime neznano, je Jean Graton tisti oče lika imenovanega Michel Valiant. Kdo sta oba pa v naslednjih minutah? Nekomu izmed vas je seveda ime Michel Valiant znano, drugim pa popolnoma novo. A marsikdo izmed vas se verjetno sedaj sprašuje, zakaj sploh posvečam čas nekemu izmišljenemu liku. A po mojem osebnem mnenju je status ikone motošporta, ne samo Formule 1, rezerviran za tiste, ki po eni strani lahko dosegajo zmage, naslove, kakšne druge rekorde, ampak tudi tistim, ki s svojim delovanjem prispevajo k temu, da generacije in generacije se navdušujejo nad tem prelepim športom. Seveda, lepo je za ikono Formule 1 imeti nekoga, ki je dosegel naslov 2, 3, pa tam do 7 oziroma še več. Ampak med vsemi nami velja za eno izmed največjih ikon v svetu Formule 1, Gilles Villeneuve, kateri je dosegel samo 6 zmag. In še bi lahko dal nekaj podobnih primerov. A od svojega nastanka leta 1957 je Michel Valiant združil kar nekaj generacij navdušencev nad motošportom, in nekateri izmed tistih mladeničev, ki so prebirali stripe, so postali legende Formule 1. In zato je avtorju ter seveda liku treba izraziti isto pravo spoštovanje vseh nas. Kulturni fenomen Michela Valiana temelji na tem, da zgodbe, čeprav so marsikdaj tudi popolnoma izmišljene, temeljijo nekako na realnosti. Že od svojih prvih številk lahko opazimo, da bolidi, ki nastopajo v tem stripu, so v bistvu realni. Tisti, katere smo jih videli na mnogih, že malce zbledelih fotografijah o Formuli 1, kot sem povedal, začel je izhajati davnega 1957. A ne samo bolidi, tudi pravi vozniki so pogostokrat nastopali v tistih zgodbah. Tako lahko najdemo na primer Juan Manuela Fangia, pa marsikaterega junaka iz 60. in 70. let, kot na primer Jackieja Stewarta, Nickija Laudo, pa lahko gremo do Gilla Villeneuvea, Michaela Schumacherja in še marsikoga drugega. Strip je idealno nekako pomešal izmišljene zgodbe in tisto realnost. Mladim nadebudnim bralcem je prikazal marsikatero plat motošporta, katero drugače ne bi nikoli opazili, kot je na primer zbiranje pokroviteljev, spoštovanje pravil in še marsikaj drugega. Govori v bistvu o družini Valiant, katere najstarejši sin je Michel. V tej družini izdelujejo svoje bolide, imenovane Valiante. Vsi so v tisti klasični barvi Bleu de France, seveda gre za francoski strip, da ne bo pomote, in opazimo lahko tisti njihov simbol, kot je jasno razviden na mnogih risbah. Urbana legenda govori o tem, da mladi Alain Prost je dobesedno požiral stripe o Michelu Valiantu in izjemno je bil počaščen, ko ga je na to v odraslih letih prišel pozdraviti njegov avtor Jean Graton. In v veliko osebno veselje mu je bilo, ko je sam nastopil v stripu ob svojem junaku iz otroštva. To ni še nič, kar kaže na fenomen Michela Valiana. Tudi mnogi drugi ikonični predstavniki sveta motošporta niso izpustili priložnosti, da bi se če ne drugega slikali z Jeanom Gratonom. Pa lahko naštejemo
od Steva McQueena pa do Juan Manuela Fangia, da smo si na jasnem. Lepa anekdota je tista, ki nam jo pripoveduje Donini iz leta 1997, ko je bil prisoten na neki novinarski konferenci v okviru dirke za 24 ur Le Mana. Graton je tiho prišel v tisto sobo, samo da bi videl malce vzdušje, kako je na pravi dirki, da bi lahko to potem skušal prenesti v svoje stripe. So ga prepoznali, so vsi obnemeli, vstali, prekidili konferenco ter ga šli pozdraviti. Nekoga, ki je bil osebno zelo plah in tudi skromen. A zanimivo je nekaj drugega. V stripih o Michelu Valjanu je glavni antagonist neka skrivnostna organizacija, v angleščini prevedena kot leader oziroma le leader v francoščini. Ponavadi uporabljajo rdeče bolide, na katerih je rumeno črn znak. In vsaka podobnost z Ferrarijem je verjetno čisto naključna. A sam Enzo Ferrari je izjemno spoštoval tako Gretona, kot je ljubil lik Michela Valjana. Namreč za rojstni dan je lastnoročno napisal voščilo za izmišljen stripovski lik. In lahko vidimo na tej fotografiji, da se je ta voščilnica tudi ohranila. Torej, veliko priznanje nekemu fantazijskemu liku, ki je pa ogromno doprinesel v celotnem svetu motošporta. A njegov kulturni vpliv je bistveno večji od tega, kar sem do sedaj povedal. Namreč Michel Valjan, čeprav je stripovski lik, tudi obstaja v resničnosti. Namreč znani voznik turnih avtomobilov Alain Menu se je leta 2012 na veliki nagradi Portugalske spremenil in preimenoval v Michela Valjana. Njegov Chevrolet je dobil tiste znane barve ekipe Valjante in verjeli ali ne, celo zmagal je, ter v uradnih statistikah je to zmaga Michela Valjana. In strip je seveda izhajal vsa ta leta od 1957. do danes, kjer lahko vidimo marsikatero tehnično spremembo in tudi to, da je v Michel Valjan začel voziti, na primer, za tovarniško ekipo Renault, kot lahko vidimo na tej naslovnici. In seveda to v stripovskem svetu je seveda mogoče. A po drugi strani smo videli tudi, da v svetu Endurance je ekipa Rebellion v sezoni 2017 prevzela tiste znane barve, kar je še večji poklon tej legendi. Mnogi izmed vas poznajo film o Michelu Valjanu, katerega je posnel znani francoski režiser Luc Besson, letnik 2003. In seveda film ni bil ne vem kako uspešen, kajti na srebrno platno je težko prevesti vse tisto, kar sem vam naštel do sedaj. In šlo je z zgodbo, katera je bila bolj primerna za kako ameriško publiko. Tudi tega se moramo zavedati. A vseeno, tisto, kar smo videli v filmu o Michelu Valjanu, nam da samo delen pogled v veličino tega. 21. januarja 2021 nas je Jean Graton zapustil. Njegov lik, Michel Valjan, živi še naprej pod okriljem podjetja, ki ga je ustanovil in seveda pod budnim očesom njegovih naslednikov. A sam sem bil neprijetno presenečen, ko skoraj nihče ni posvetil tiste prave pozornosti tej legendi celotnega motošporta, katera je marsikomu izmed nas polepšala kak popoldan in nas navdušila nad različnimi zvrstmi motošporta. Seveda, mnogim izmed vas verjetno ta lik ni znan in toplo vam priporočam, ukolikor naletite kjerkoli ali v kakšni starinarnici ali kje druge na zgodbe o Michelu Valjanu,
da si vzamete tiste pol urice časa in jih preberete. Ukolikor pa naletite na ta malce čuden znak, kjer vidite rdečo, belo in modro barvo v krogu, kjer je tista trokraka zvezda nekako podobna črki V, vidite, da tisti, ki jo nosi, je sanjač, malce romantično gleda na svet dirk, a nikoli. Nikoli se ne preda, dokler ne zmaga. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.